Na razstavi nekje blizu v Mednarodnem grafičnem centru se predstavljam z risbami in grafikami, ki so nastale v zadnjih letih. Lahko bi rekla, da gre za neke vrste retrospektivo. Veliko del je starejših, sem pa prav posebej za to razstavo naredila tudi kar nekaj novih del. V svojem delu dajem velik pomen tehnični dovršenosti, zanima me tudi sam proces ustvarjanja. Pogostokrat iščem neke nove zmožnosti znotraj že poznanih, tradicionalnih in uveljavljenih postopkov. Se mi zdi, da je prav ta ljubezen do samega procesa ustvarjanja v vseh mojih delih očitna. Pogosto si namreč izbiram tudi dolgotrajne postopke. To se mi zdi precej razvidno na mojih grafikah, mogoče še najbolje na moji najnovejši grafiki, ki je večja od mene in meri 2 metra. Naredila sem jo v tehniki linoreza. Tiskala pa sem jo podobno tako kot večino svojih grafik, in sicer ročno, v bistvu s kuhinsko žlico. Zdaj, zelo zanimiv se mi zdi to, da se marsikomu to zdi presenetljivo in zelo zanimivo, kar po eni strani razumem, kajti živimo v času novih medijev in digitalne tehnologije. Po drugi strani se mi pa zdi zanimivo, ker je to v bistvu tehnika, ki je že od nekdaj z nami, že v bistvu pred razvojem tehnologije, že pred izumom tiskarske preše so grafiki tiskali z žlico oziroma s podobnimi tiskarskimi pripomočki. Ne. In tudi to je še vedno zelo prisoten proces med današnjimi grafikami. Torej, uporablja se ga pogosto tudi, kadar se tiska s prešo, se včasih zgodi, da se stvar ne vtisne dobro. Včasih je to zato, ker ne nanesemo dovolj barve in potem grafiki to pač vtisnejo sem tisti del in zato uporabljajo žlico, tako da to ni nič zelo inovativnega. Ne. Se mi pa zdi, da so te dolgotrajni procesi mogoče še bolj očitni na mojih risbah z barvicami. Čeprav mogoče te risbe na prvi pogled in oddaleč delujejo, kot da bi bile narejene v digitalnem tisku, torej zelo na hitro, torej nekaj, kar človek ustvari v trenutku s pritiskom na gumb. Sem v bistvu osrednje delo, torej triptih, ustvarjala 6 mesecev. In se mi zdi, da je to tudi potem razvidno, ko stopimo bližje in vidimo vse detajle, vidimo različne poteze barvice, barvnih svinčnikov. Opazimo lahko ogromno število barvnih plasti, ki se med seboj zmešajo, nekje bolj, drugje manj. Potem opazimo lahko tudi sledi radirke in selotejpa kot 2 risarskih pripomočkov, ki jih v svojem delu uporabljam. Tako da so mi v bistvu barvice iz tehničnega vidika zelo zanimive. So mi pa zanimive tudi iz idejnega vidika, in sicer z barvicami sem se tako kot večina srečala že v otroštvu. Zelo rada sem ustvarjala v tej tehniki. Sem pa opazila, da je to medij, ki je izjemno priljubljen med amaterji. Torej, opazila sem, da ima nekakšen negativen prizvok. In prav to mi je mogoče predstavljalo nek izziv. V bistvu sem si želela preizpraševati te predsodke in narediti mogoče z barvicami nekaj, kar ni mogoče enačiti z amaterskim delom.
razstavi nekje blizu sem razstavila tudi svoje frotaže. Frotaž je v bistvu tehnika, s katero se srečujem že od začetka svojega grafičnega ustvarjanja. In sicer na začetku sem jo uporabljala predvsem za preverjanje gravure, ne. Torej, grafika je taka zanimiva umetniška zvrst, ker v bistvu nikoli ne veš, kaj točno bo nastalo, dokler matrice ne odtisneš. Tako da ponavadi grafiki od začetne matrice do končne matrice večkrat tiskajo oziroma gravirajo zelo postopoma in premišljeno, ker v bistvu grafika načeloma ne dovoljuje napak. Tako da v bistvu večkrat odtisnejo in preverijo, kaj točno je nastalo in potem ponovno gravirajo. Ne. Zdaj je pa tudi res, da že sama priprava grafičnega ateljeja in barve vzame res veliko časa. Isto vzame veliko časa čiščenje teh barv. Ne. Tako da jaz sem potem rajši gravuro namesto v tisku preverjala s tehniko frotaž. To pomeni, da v bistvu z svinčnikom drgneš položiš tanek papir na matrico in po njem drgneš s svinčnikom in se odtisne, lahko je to tudi grafit, ne, ali pa kreda, in se odtisne in se naredi odtis. Tako da ja, mi je bil pa všeč nek ta efekt in sem dobila idejo, da bi mogoče pa naredila kake risbe s frotažem, ki bi bile končna dela. Ne. Zdaj, ta tehnika se mi zdi zanimiva tudi zaradi tega, ker v bistvu mi omogoča ustvarjanje nekih novih zgodb skozi že obstoječe motive, torej na nek način recikliram in tudi pri teh frotažih sem uporabljala vse matrice od začetka svojega grafičnega ustvarjanja do sedaj. Tako da ja, to je zanimivo, ker v bistvu ti lahko različne elemente ponavljaš, lahko premikaš spodaj matrice pod papirjem, lahko menjaš matrice, tako da ja, ustvarjaš popolnoma nove kompozicije. Jaz že zelo dolg časa upodabljam figure iz različnih kultur. Ne. Pogosto so to neke osebe, ki jih vidim kot drugačne ali pa kot veliko krat so to osebe, ki so stigmatizirane in potisnjene na rob družbe oziroma se počutijo odtujene od družbe in posledično tudi pogosto krat tudi od samih sebe. Ne. In tukaj gre v bistvu za neko osebno izkušnjo. Te občutke so mi tudi blizu in jih razumem, ker sem verjetno tudi zato, ker sem odraščala v multikulturni družini, ampak v bistvu ni moj namen samo slikati nekih eksotičnih figur, ne. V bistvu s tem sem začela, si pa želim pač svoj opus razširiti na res na figure iz najrazličnejših kultur. In na tej grafiki je v bistvu figura to so huteriti, ne. Oni so v bistvu podobno kot Amiši, nekako so odtujeni od družbe, ne. Imajo neka svoja pravila, čeprav oni nasprotno kot Amiši v bistvu sprejemajo tehnologijo, imajo svoje tovarne. Tako zelo mi je bila všeč tudi ta njena obleka. Se mi je zdela izredno grafična, da bi to bilo zanimivo prav v tehniki linoreza. Pa mogoče tudi to, kar v bistvu ja, ko pogledaš to obleko, ja, v bistvu vidiš nekaj, kar ni zares mogoče videti, torej nek veter, nek sunek vetra, ne. In sicer sem že prej poskušala upodabljati take stvari, recimo čustva, ne, ampak tako nekaj, kar pa lahko
dejansko neposredno na svoji koži začutiš, tega pa še nisem. Ne. Sicer so pa moja dela osebne narave, lahko bi rekla, da so na nek način intuitivna, kajti vsebina del se razvija skozi sam proces ustvarjanja oziroma bolj natančno skozi proces ustvarjanja osnutkov, kajti sama realizacija je precej premišljene narave. Zdaj za začetno usmeritev oziroma lahko bi rekla tudi omejitev si dosti krat vzamem nekaj zelo enostavnega. Lahko je to recimo figura otroka postavljena v fantazijsko kompozicijo z lebdečimi predmeti. Ne. Potem temu se dosti krat lahko pridruži tudi mogoče kak občutek ali pa čustvo, katerega poskušam s pomočjo domišljije razviti v neko, pretvoriti v neko vizualno podobo. Ne. Sicer se pa sam proces ustvarjanja začne z brskanjem po različnih publikacijah, publikacijah iz različnih časovnih obdobij, iz katerih potem izrezujem motive, ki v trenutku vzpostavijo neko smiselno povezavo z menoj. Zdaj ta proces izbire je po eni strani zelo enostavna zadeva, po drugi strani pa zelo kompleksna, ker v bistvu motive izbiram na podlagi različnih faktorjev. Včasih me je ta izbira mogoče ali pa ta povezava poteka na precej nezavedni ravni, torej začutim samo, da mi je stvar všeč in jo potem zaradi tega izberem, je na nek način blizu, se z njo poistovetim, pa čeprav ne vem zakaj. Spet drugič mogoče vem, zakaj si izberem, vem, zakaj mi je všeč. Včasih mi je blizu neka mogoče simbolika, ki se skriva za motivom, ampak zgolj to nikoli ni dovolj, ker v bistvu motive izbiram tudi na podlagi nekih čisto likovnih vrednosti, torej estetskih vrednosti. V bistvu lahko bi rekla, da že sam medij na nek način narekuje vsebino, ker nek motiv je lahko idejno zelo zanimiv, ampak ne bo zares zanimiv v izbrani tehniki, ne? Tako da tudi na te stvari je treba gledati. Mogoče lahko potegnem neke vzporednice z fotografijo, ne? Tako kot je recimo pri fotografiji lahko nek motiv izjemno zanimiv v barvni fotografiji, je lahko popolnoma dolgočasen v črno-beli fotografiji. Ne? In v bistvu na podlagi teh takih faktorjev tudi izbiram sama svoje motive. To pomeni, da so motivi, ki jih izberem za svoje risbe, precej drugačni, oziroma za svoje barvne risbe, precej drugačni kot motivi, ki jih izbiram za svoje grafike. Ne. Motivi za risbe so bolj slikarskega značaja, motivi za grafike pa bolj grafičnega značaja. Zdaj, kaj to pomeni grafični značaj? V bistvu v elementih za svoje grafike iščem mogoče nek širok razpon svetlostnih vrednosti, ker mi v bistvu prav ta omogoča zanimivo in raznoliko gravuro. Ne. V svojih delih v bistvu ne želim podajati točno določene zgodbe ali pa stališča. V bistvu zavedam se dejstva, da percepcijo drugega zares ni mogoče usmeriti do take mere. Še posebej pa ne v govorici vizualne umetnosti, ki je v bistvu likovna govorica simbolov, ki jih vsak razume po svoje. Zato si želim ustvarjati dela, ki obravnavajo tematike, ki lahko pa tudi pogosto izražajo mogoče neke probleme, ki so
v povezavi z nekim točno določenim geografskim okoljem ali pa političnim, tudi družbenim. Ne? Ampak si želim v bistvu te probleme predstaviti na nek bolj univerzalen način, torej na način, kjer se lahko posameznik z delom poistoveti. Ja, da odraža nekaj arhetipičnega, univerzalnega, nekaj, kar vsi razumejo. In želim si, da je moja umetnost lahko razumljiva, tako za pač nekoga, ki se spozna na umetnost, kot tudi za nekoga, ki se ne spozna na umetnost, za nekoga, ki je prebral ogromno knjig ali pa za nekoga, ki ni nobene. Ne. Tudi, ja, to je moj cilj. Physical funk. Oh, I like that physical funk.